Zdravo, Urška tukaj. Evo nas spet v tednu nostalgije. Danes bomo pripravili juho, in sicer milijonsko juho, ki je neke vrste prežganka. Pripravili jo bomo s korenčkom in z drobom. Pri nas, oziroma moja babica, je rekla belicova župa in pozdravi marsikatero tegobo. Rabimo maščobo in pa korenček, ki ga naribamo čim bolj na drobno. Korenček je pomemben vir vitamina A, ampak če želimo, da ga naše telo izkoristi, ga moramo vedno najprej popražiti na maščobi. Dodamo korenček in na hitro popražimo. Dodamo malo moke in pa malo rdeče paprike. Včasih so naše babice rdečo papriko vse povsod dajale zraven. In tudi meni paše ta okus. Takole in zdaj enostavno zalijemo z vodo. Kuhamo jo približno 5 minut, toliko da se korenje zmehča, na koncu bomo pa dodali še malo zdroba. Juho bomo zgostili z jajčko. In zakuhamo v juho. Z vilico kar fajn mešamo, da jajce lepo razleti v juhi. Tako, zdaj pa še malo zakuhamo gresa. Vedno mešamo, da se nam gres ne ujame v kroglice. In juha je gotova. 10 minut smo porabili. Katero juho so pa vas babice razvajale? Če juha ni bila dovolj gosta, so nam običajno babice v juho narezale kruh. Kruh enostavno nadrobimo oziroma natrgamo v juho. Se vidimo naslednjič.